Yeah, let me just take off. Toma, toma. A na greži da bo se bo. Sve skoro do maj, zmari bo. Sve kako greši te. Ok, sem in tja naredimo še tak pogovor. Pravila takega pogovora so, da se bi ne citira, če pa boste menili, da je nekaj uporabnega, pa lahko se da uporabite, samo da ni citira. Če je kaj takega, kar vas zanima, kar bi bilo rečeno, prosim, z veseljem vam dam. Lahko jaz jih vprašam. Kar koli? Brigita Mokrič, Radio Maribor. Zelo nenavadno je, da predsednik vlade tako pomembnem referendumu in temi povdarja, da so velike možnosti, da ne uspe javno. Se mi zdi zelo slabo za sporočilo, za ljudje. In to tudi preko medijev sporočate. Zakaj ste se odločili, zato ste prišli? Ja, zdaj najprej zato, ker sem deležen vprašanj in če bi šlo za manj pomembne stvari, bi se jih dovolj sprenevedati, da kot vedno radi rečemo politiki v tekmah, bomo zmagali. Pri tako pomembnem vprašanju pa se mi zdi, da moramo hraniti kanček zdrave presoje. Možnosti, da uspemo na pokojninskem referendumu, je izjemno malo. To so vedni sindikati tisti hip, ko so vložili predlog. To je bila obtožnica, konc in sodba hkrati. Ni možnosti, da bi v katerikoli državi fiskalni zakon, zlasti referendum o pokojninski uspel. Deloma pa s tem pripravljam seveda finančne trge, da bojo reagirali, upajmo, dovolj počasi, da se utegne v nekem mestnem obdobju mogoče najti nekaj rešitev, preden se zatrese, bom rekel, naša stabilnost očeh finančnih trgov. Tako da počasi privajam moje kolege, da ne bo nekega presenečenja na to, da bomo verjetno referendum izgubili, da pokojninske ne bo, da Slovenija žal ne bo mogla dati 24. junija v to, da ta seznam obvest pokojninske reforme in da ne prosim tega ne razumem zdaj kot ten šokanten odmik Slovenije od tega kluba, kot mu rečemo super klub med nami, ampak da bi poskušali staja nova vlada, kot to je že bilo, priti čim prej do nove rešitve pokojninske reforme. In sicer dvomim, ne, da bo mogoče priti zelo hitro, dvomim. Ker to bi po moje pa dokončno zlomilo sindikato. Oni bi te mogli brez referenduma pristati na nekaj, kar bo slabše za njih. Zdaj, obstaja tukaj še ena nevarnost, ki bi se pa jaz izognil, to je, da bi finančni trgi zelo hitro odreagirali in rekli, ne, zdaj bo sledila še politična kriza, ne? Ker seveda ni več dvoma, jaz vodim tako manjšinsko vlado. Opozicija se je postavila proti reformi. Se pravi, ne smemo pričakovati tudi v primeru sprememb pozitivnega mnenja okrog potrebnosti reforme. Ne? Tukaj mislim, da jo je Janez zelo polomil, ne, ko se je postavil proti tej reformi, SLS je pa prešipka, da bi bila relevantna. Tako da, v bistvu sem se zato odločil s to, kar preprosto tudi osebno ne verjamem, da je zlahka mogoče dobiti drugič pripravljeno finančne trge na mehek prehod. In tretjič, v času, bom rekel, še manjše, a pa še večje politične predvidljivosti doma, bi vseeno se potrudil, da najdemo neko rešitev čim prej, da izplavamo ven iz tega, ker je jasno med nami, da seveda podpisa te deklaracije za Merklovo 30. avgusta ne bo, ne, ko ne bi sem prišla, ne bi po najnem dovolu prišla 17. junija, potem je bil razpisan referendum, potem seveda ona je rekla, da v kratkem času, zlasti zato, ker je bila najna presoja, ne bo dobljen, pač ne bo prišla, potem so se nekako dogovorila, da se vzamemo čas, da se umirijo stvari, pa sem gotovo, da bi se dalo morda do 30. avgusta stvari postavili že na svoje mesto, da je dato njenega obiska 30. avgusta. Ta deklaracija je za...
nič povedala. Tako da zdaj 30. augusta bi Merkel prišla, vprašanje je, če bo prišla v primeru, da ne bo nič sprejeto. Ne. Tak, moja filozofija je ostati v tem tako imenovanem superklubu. Ne. Nemčija, Francija, Luksemburg, Avstrija, Nizozemska, plus nekaj drugih držav. Ker gledajte, velik problem, ki se zdaj najavlja, ni Cipr. Cipr pošel zračno zaradi Grčije, ne, v mehanizem. Vprašanje tedno, ne? To vemo vsi. Je preprosto preveč odvisno od grškega gospodarstva, da bi se dal izuzeti iz problema. Ampak Cipar je obvladil kot temu, da je bančni sistem tam močan. Poleg tega je Cipar zaenkrat izmed naslovnic vseh časopisov, zato ker na to pazi London. London ima do Cipra posebno, kot veste, posebno razmerje, zgodovinsko, ne bomo zdaj šli v to. Problem se imenuje Španija. Zdaj vsi gledamo, kaj se bo v Španiji zgodilo. V Španiji je Zapatero dramatično zgubil voditve, poleg tega nima več večine v njihovem parlamentu za karkoli. Če Španija pade v mehanizem, Slovenci nima več dovolj denarja, da bi sodelovali v pomoč. Ker za Španijo, in tukaj prosim, da me citirate, za Španijo smo izračunali, bi morali dati, mislim, da milijardo 120. milijonov garancije. Zdaj pa, če se štejete, 273 milijonov bi dali vsega v Grčijo, zdaj smo dali 207. 183 milijonov šlo irski, zdaj le portugalski smo dali, kako smo dali portugalski, 202 milijona se mi zdi, in Grči, upam, da se to sicer ne bo zgodilo, če bo IMF tako rekel, bi morali da dodatno z novelo zakona o garancije, o poroštvu, bi morali da če 102,7 milijona. In če zdaj vse tem številkam date še milijardo 200 za Španijo, ugotovite, da tako poveča naš dolg v obe bilanci, da se mi tega ne moramo priložiti. Ker je potem išli čez 45% javnega dolga. Tukaj bomo vsi, po moje, ne samo mi, ne bomo postavljeni pred težko odločitev. Kaj stori do te situacije? Če ne pomagamo, bo je rekel, dobro, potem ne bomo pomagali ven, ko boste težavi. Če pomagamo, se bomo znašli težavi. Tako da zato, in to je kot odgovor na vaše pravi, zato pripravljamo počasi mednarodno javnost, zlasti finančne trge, da bo verjetno reforma padla in da jih prosimo, svetujemo, ne, da ne bi naredili te velike distance, ker če berete tuje časopise, Slovenija vedno good example, good guy, vse, ne, in potem, če bi pa nekaj prišlo do tega, ne, Slovenija je pa zdaj v težavah, bi prišlo do šoka, tako imenovanega šoka na finančnih trgih, kjer bi rekli, očitno smo imeli napačne predpostavke, bi potem prišlo do tako imenovanega zamaha, ne. Od tega, da smo good guy, bi kar ne postali bad guy, čeprav ne upravičimo. Tega si želim, da ne bi od tega zanimati. Kako boste preprečili politično krizo po odpadcu referenduma? Ne vem, pa moram čisto štiri. Ker... Zdajenkrat je tukaj več ugiban, ne vem, mislim, če bi... Vi ste rekli, da točno ne vsem, kar se ne uvaja. Kaj bom jaz tudi? Ja, kaj se bom zgodila? To vem. Kaj bom jaz tudi, verjetno moja stranka, ja. Kako? Ampak... Pa moramo obdržati zase, če hočemo regulirati stvari, kot si želimo. Zaenkrat je podpora v moji stranki velika in stranka je stabilna. Ok. Zdaj, kaj bom rekel? Možnosti je več. Seveda lahko ostanemo pri manjšinski vladi. Ne bi šli zdaj, kaj bomo storili, pa kakšne so možnosti. Ena je manjšinska vlada konca mandata, ampak moram to reči, za me, kot predsednika vlade, se mi zdi to vedno odločitev v primeru, da ne bi imel zagotovila, da bomo relativno hitro recimo spravili pod streho pokojninsko reformo, da bomo šli naprej zdravstveno reformo in da bomo šli naprej dela. Brez reform, še s njim dobene želje, da stanem tisti pisarni. Tako da bi bilo malo verjetno, da bom jaz kot predsednik manjšinske vlade dobil zagotovila, da bo parlament eno leto pred volitvami podprl najtežje reforme. Znova, pokojninsko, zdravstveno in trg dela. Težko. Druga opcija je
glasovanje o zaupnici pri intervencijskom teh osterih moči. Interventni zakon. Interventni zakon. Paste, mislim, da bodo poslanci glasovali za zakon, če boste vi vezali na zaupnico, ne, je težko verjeti, ker bo imeli dva izgovora. Eden, da so ukrepi preostri, drugo, da noče pa podpirati vlade. Ne. Zdaj, če pa jaz ne vežem zaupnice, ne, ne, bojo rekli pa, kaj, če pade tudi ta zakon, ne, kaj ima ta papa za svoj cilj, da ostane na vlasti vsako ceno? Vsi vedo, da bolj ali manj to ni res. Ne. Spravi, neko točko preloma moram jaz dobiti. Zdaj bom povedal zelo jasno odkrito, kaj si želim. Jaz želim si tisto, kaj si nišče drugo od mojih tekmecev ne želim. E, to je jasno. In to je, da če se že umakne, da pride na mesto mene nekdo, ne zato, ker sem se umaknil, ampak ker je on hotel priti tja. Na vaše mesto brez volitev. Ne! Za konstruktivno nezaupnico za ta instrument imajo že več čas na razpolago, sem se ga nočil poslužiti, ne? Ampak je vaše, ker ne bo napravo. Jaz sem ni kandidata, pa tudi ni želje, pa prevzemo odgovornost, to je jasno, ne? Ampak kaj hoče, lepe, kakšna je razlika? In tukaj, zato mi zato vsi to dobro veste, ne? Razlika med mojim odstopom in razrešitvo je astronomsko velika. Če jaz odstopim, se jaz sam odločim za ta korak, zanj prevzamem odgovornost in sem izločen iz igre, ker nekdo, ki je odstopil, vse je, ne? Ta je odstopil, ne zmore prenašati bremen, ne zmore regulirati problemov, je odstopil in je izločen iz igre. To zame, paste, osebno ni doben problem, jaz, mislim, ne bom ostal pri službe, ne? Ampak problem je za mojo stranko, ker mora relativno hitro najti novega voditelja, ker ta star je ima videl, ne? Yeah. In se mora vršiti v igro, v kateri jo bojo razkosali. To je jasno. Ker noben ni tako močan zdaj, da bi lahko na mesto mene prišel in brez težav pele stvari naprej. Ne? Zato seveda nasprotniki nočejo poseči po temu, kar jim že skozi mečem trg. In to je, da grejo s konstruktivno nezaupnico. Ker če bi recimo s konstruktivno nezaupnico recimo XY uspel, bi to pomenilo, da je z nezaupnico izločil prejšnjo vlado, kljub temu, da je data pripravljena delati vprejme, in je prevzel sam, hoteč, zavestno odgovornost. Tega pa se vada ben noče, če je pameten ne. In pametnega ne more prepričati. To je seveda zdaj tukaj tretja opcija. In to je, da dobijo kljubca. Pričemer tudi, ne, ob taki, bom rekel, količini kljubcev, težko prepričajo, ko je prišel tako daljši, da bi prevzel vlado, potem, ko bi z nezaupnico jaz padel, ne, in ostal na pol poti glede moje odgovornosti, ne, ampak še vedno sem v igri, stranko. Ti izreče nezaupnico, ti izreče nezaupnico, ne bo prva vlada, ki je dobila. Cetanovšek je tudi, pa se je bil comeback, je bil fenomenal, ne, da bi jaz tukaj zdaj sodelal tako usporednici. Tam je imel pač na umem kmet, da je pokrompir. Ampak, hočem vam reči, da problem je, da nihče noče priti s svojim kandidatom z nezaupnico, z konstruktivno nezaupnico. Vsi upajo, da bi se jaz umaknil, to pripiskajo, ne? Zlasti seveda tekmici na levici, ker bi to pomenili v izločitu mene. Tudi če stranka ostane, bo šipka, ne? Mislim, to je jasno. Saj en čas bo šipka, odločilen čas bo šipka. Ne? Tudi če bom jaz se postavil za novega šefa in vse naredil, ne? Bo to premalo, veste, vse se je Drnovšek postavil za ropama. A veste, lider ne postaneš čez nož, ne? To je treba, stranki so posebni mehanizmi. A veste, nešto, ko prijem kot predsednik vladne službe, morajo uradniki zame delati, ali me imajo rade, ali me nimajo. Stranki ni tako. Stranki se nekaj pošli ljudje, zato, ko želijo priti, zato, ko vas imajo rade, zato, ko vam zaupajo, zato, ko vas podpirajo. Ne? Če bo prišel en drug, in če ne bojo čutili tega efekta od njega, ne bojo prišli v soboto. Razumete? Stranki ni reč. To se zgodi. Ampak, da, po petem minutu... Ne, pa ta možnost kljubca. To pomeni. Ne zaupnico, recimo, bomo videli kdaj, ker se bolj vsi manj strinjamo, da bi bilo dobro zdržati do 24. ko je Evropski svet, da imam izpolnjen.
Ker gledajte, sicer smo tudi razmišljali o možnosti Simona, da bi prišlo do zamenjave oblasti do 24. Simona, Evropskem svetu... Zakaj je Evropski svet? Zakaj je pomembno? Evropski svet sprejema odločitev o Grči. Pak za EU. Da. Sprejema odločitev o Grči. Pak za EU. Da. Potem je pak za euro. In potem sprejemamo verjetno odločitev o Hrvaški. Tudi če verjetno ne finale pogajanj, izjava, da se voditelji strinjamo, da se ta pogajanja končajo po leti. Zato... Bo že tudi datum določen? Je, ampak tukaj so pa zavezani. Bo že javen mogoče tako. Takrat? Ja. Takrat se bo, boste iz med vrsticami boste razbrali, kdaj je datum zaključka pogajanj glede na dikcijo besedila. Omenjen proračun in bo proračun omenjen. Proračun besedil, ker takrat se bo postavila nov proračun. Zdaj, ne. Mi bomo, mi tudi Slovenija, zdaj vam to moram reči, mi smo zdaj veliki advokati Hrvaške iz vrste razlogov, tudi zato, ker so stvari vse dogovorjene, kot so bile v skladu za arbitražni sporazumom. Rešili smo ribištvo, jaz sem poslal v četrtek Markota, ministre in vse druge v Brusel, pošlihtali smo vse stvari, mi imamo 8, 13, vsa poglavja zdaj z našega vidika dobro zaključen. Zdaj, v čem je problem? Najprej smo mislili, ok, sej, mogoče pa ni tak, tudi če bi se vlada umakala naprej, ampak v čem je problem 24.6. Lejte, Janez ve, mislim, da tukaj na Janšo, Janez to dobro ve, jaz vem, ko vi usklajujete neke stvari na Evropskem svetu, ne, jih pripravijo ministri določeni. In zdaj tisti je draft. Ne. Potem pa seveda, če bi jaz bil odvisen kot recimo samo VD predsednika vlade, samo od mandata, ki mi ga daje odbor za evropske zadeve, potem moram jaz pasti z vsako spremembo nazaj v parlament. Razumete, kaj bi to pomenilo? Zdaj, a bo voditelji tam čakali, da bo pri nas zasedal odbor za evropske zadeve? Boj. Tako da se bolj ali zdaj moji kolegi v opoziciji, ki se strinjali, verjetno je treba imeti mandat poln, da jaz lahko kot predsednik vlade v skladu svojih pristojnostmi v okviru tega, kar bo odbor za evropski sprejel za moj mandat, lahko tudi se spreminjam stvari. Ker Grčija bomo videli, kaj bo. Tam se bo delalo na veliko. Potem pakt za evro, jaz bom verjetno prišel tja praznih rok glede pokojninske reforme. Bomo videli, kaj bo. Bomo videli, kako bojo to sprejeli. Potem je tukaj Hrvaška in mi si želimo tudi, da bi se začelo počasi tematizirati datum za začetek pogajanj Srbije. Ne, ne bi pa vezal tega na dvoje. Ne? Tako da, evo, to je en tak tehničen problem, ki ga je treba imeti pred očmi. Tako da v Indijo gremo, tudi zaradi tega smo se odločili. V Indijo gremo, kde gremo v Indijo? 15.16. Jaz sem poklical ambasadorja z Dunaja, indijskega. Sem mu rekel, gledajte, mogoče pa ste namoč predsednik vlade. Vsaki, to vemo, smo že razbrali, da ta možnost bi sicer bila, ampak prosimo vas, da zdaj po letu in po pogajanj pridete na obisk v Indijo, tudi če ne boste predsednik vlade s polnimi kapacitetami in je zdaj to odločeno. Tudi verjetno bo imel takrat, če je polna pooblastila, ampak kakorkoli že v Indijo gremo, tam bodo podpisani uvodni sporazumi, smo na tem, da zadrijo, rešimo problem. Ne? Tik na tem, mislim, ja, Air India. Ne bo verjetno tista, ki je pripravljena za 5 let vstopiti v dokapitalizacijo Adrije. Smo imeli še pogovore z Turkish Airlines, imeli smo pogovore z Lufthansa. Lufthansa ostaja, samo Lufthansa se seveda želi malce preveč od tistega, kar smo pripravljeni vrti. Medtem, ko Air India je pripravljena nam pomagati iz svojih razlogov, ki so pa v nek konfliktu z našim. Problem Turkish Airlines in Lufthansa je bil, da nam bi vzeli nekaj linij, ne, ki so neproduktivne. Ne samo, paste, mi rabimo letališče, da bomo leteli po svetu. Ne. Samo v Frankfurt, pa v München, pa ne vem, mogoče v Pariz. Ne. Rabimo še kam. Ne. Tako da Air India, zdaj, očitno smo zelo blizu dogovora in
bo Erindija verjetno stopila v ta posel, ga bomo sklenili dol. Če smem, glede železnic, ja. Je to povezano z obiskom ali ne obiskom kanclerke Merkel? Torej, kaj se dogaja? Ja, zdaj tako, ne. Glejte, zdaj je postalo jasno, da tega logističnega polnila vsaj v kratkem ne bo. Zdaj vam bom povedal, zakaj. Seveda bi mi lahko ukazali, ker smo lastniki, ne, agencija, recimo. Ampak, veste, ko vi imate uprave, nadzorne svete in sindikate proti temu, zlasti Luke Koper, ne, malo manj zdaj Inter Evrope pa druge, ampak zlasti Luke Koper, ker mislijo, da gre v holding zato, da ga bojo izčrpali zaradi problema železnic. Ne. Potem na začetku vsakega projekta so itak težave in jih bojo pripisovali slabi odločitvi. In imate vidi tako imenovano sinergijo, negativno sinergijo. Če ni tako na začetku, bom rekel, vere v uspeh nekega projekta, potem se sesuje zaradi otroških bolezni na začetku. In zato smo se odločili, da v to ne gremo. Vse, nikoli Nemci niso pogojevali karkoli z vstop. Oni so pravijo, poslušajte, vi ste premejkni. Tisto, kar mene skrbi, ne, da se bo en dan pokazal Nemc v reki, ne, reka je pa seveda za njih že atraktivna. Bojo v Evropski uniji, ne, reka je veliko pristanišče, pospešeno gradijo zdaj le drugi tir, kar ga bomo sicer mi tudi zdaj, je samo še vprašanje dejansko dni, ko bomo zakopali lopato. Ne. Ampak oni bojo zgradili tir in tam pa zaradi problema osmega poglava, to so ladjedelnice, oni desperatno rabijo tudi kapital in kar lažje bo Nemcem priti kot do reke. Sam, da bojo potem Slovenci rekli, ja, pizda, kje ste bili pa vi, ne? Ja, bom rekel, Miško, ti se smo imeli diskusijo, zdaj ste bili si proti. In potem bojo rekli, ja, dobro, smo bili proti, ampak ti si mi možno bi odločil. Res je, sam, če bi zdaj odločil, se bi stvar sesula, ker bi preprosto delali proti temu. Tako da, železnice, Deutsche Bahn ni zainteresiran ta hip za investicijo. Zainteresirani so drugi, Kitajci ne pridejo poštev, zato ker Pa Jezus, ki se nekaj o tem pogovarjali. Ja, vse bom prišel. Jaz mislim, da zdaj od vseh so zame najbolj atraktivni Avstrijci in Francozi. Avstrijci zato, ker če jih mi povlečemo noter, jemljamo malo kisika tej nemški alternativi do reke. Ne? To je en razlog. Drug razlog je, da so spodobni v svojem finančnem predlogu. Francija je zanimiva iz drugih razlogov, ne moram iti v podrobnosti, ker so preveč še oddaljen ti pogovori, ampak so atraktivni. Pa imate pa Kitajci pa kupili vse teme. Vse. Jaz se spomnim imel pogovor s predsednikom vlade, pravi, vi boste dokapitalizirali banko ljubljansko, rekel ja, in upam, da bo prišel tretji. Ne? Pravi, mi smo zainteresirani, jaz sem nekaj, poslušajte, seveda, ampak mi moramo iti na mednarodni tender. Vi pejte na mednarodni tender, jaz bom pa tem srečen, kolikor bo dal največ ponudnik, mi damo dvaka toliko. Veliko sploh ne vem, koliko bo dali, ampak kaj jaz peda dvaka toliko? Sem rekel, ne, sem rekel, tukaj gre za politično odločitev, tudi mi si želimo v bankah in v varnostnih institucijah si želimo zahodni kapital. No, potem so rekli za železnice. Paste, med Šanghajem in Pekingom vozi najhitrejši vlak na svetu. Oni so sulni Siemensovo tehnologijo nadgradili, imajo dejansko izjemno dobro tehnologijo. Kje je bil problem? Oni so ravno tako prišli z blazno mamljivo ponudbo finančno za železnice. Problem je bil, da so oni postavili pogoje. Da pridejo z vsem inženjerskim in tehničnim osebjem, kar bi pomenilo 25 tisoč Kitajcev do izgradnje modernih železnic. 25 tisoč Kitajcev si mi socialno ne moramo privoščiti. To je dejstvo, razumete? Kje, kam jih bomo nasledili? Bo postala nestrpnost izjemna. On je pravi, 25 tisoč, se to nič. Ja, mi nič. Za Kitajsko stvar nič, kar se je idealno 300, ampak
Pa jaz je to postalo v sociološki fenomen, ne? Tako da, verjetno smo tukaj izgubili priliko, oni so se še pripravili nekaj razmišljati, ampak tisto, kar mislim, da bi se pa lahko s Kitajci izmenili, je tretja os, pa, Bela krajina, potem Koroška in Posočje. Oni so pripravljeni investirati, brez da bi prišli z delavci, oni so pripravljeni investirati, če bi mi potem za nekaj desetletji dovolili, recimo, da imajo zraven motele, pa to. Ne? In to se mi zdi taka atraktivna zamisel in treba z njimi delati naprej. Ne? Problem je, da zdaj Evropa postaja malo občutljiva na Kitajce, ker kupujejo vse po vrsti. Zdaj ste videli, portugalski dolg so kupili. Koliko je bilo prosim, da so takoj kupili? Cel Pirej so kupili. Tako da se ni zakesati. Ne? Zdaj bomo videli, kaj bo z Grčijo. Ne? Če bo Grčija zašla resno v težave, boste videli. Ne bo prostal drugega, pa pa Andrej, kot da bo pristal na kitajske pogoje. Mislim, to je devastantno. Ne? Devastantno. In zdaj se torej vračamo na domačo sceno. Ne? Tako da, ena je torej manjšinska vlada, ki je seveda vprašljiva, če ne bo dogovora o reformah, v tem primeru nisem pripravljen voditi. Druga je zaupnica vezana na interventni zakon, verjetno ne bo izglasovan, potem se bo začelo iskanje mandatarja. Janša seveda pameti, se naučil nekaj iz Bajukove izkušnje, ne bo šel svojim kandidatom, bo pustil levici, da da kljukca. Zdaj, ta kljukec bo imel eno pomembno misijo in to je, koliko je še ostalo procesa privatizacije spraviti v žepe in v vplivni krok ljudi, ki bojo botri, ne? To je jasno. Zato vas čas gre. Ne? Zato bom jaz tudi poskušal obraniti agencijo pred tem, da bi bila zamenjena. Pa ne rečem, da tisti, ki formalno predlaga njeno zamenjavo, mislim, agencije, da imajo kakšne bolje osebno slabe na njene, ampak so očitno kupili neke argumente tisti, ki si želijo, da agencija pade. Ne? Samo, da si sami ne bi umazali rok. Ne? Ker če bi dobili svoje ljudi v zadnjem letu vladanja, bi lahko z agencijo fajn privatizirali nekatere stvari. Ne? Pa kljubce imate vi tudi v lastni stranki? Kljubce imamo tudi v lastni stranki. Ja. Absolutno. Pri kljubcu mislim na človeka, ki preprosto nima dobene politične filozofije, razen tega, da mu godi, da je predsednik vlade, da bo kakšno malenkost ukazal, recimo, kakšno vrsto orožene mutalnice dal v pisarno in da bo znal narediti mimohod pri častni četi, ostali stvarih pa ne bo odložen. Lahko pri avtomu, pri avtomu... In bo seveda naredil vse, kar je treba. Ne? Zakaj je država, logično je bilo, da bi država že pol leta pred tem vedela točno, kaj se bo zgodilo z novo kreditno banko, ampak to je bilo nihanje. Enkrat tako, in drugače zelo neodgovorno. Ja, seveda. Torej, lahko pojasnite, zakaj se je zgodilo, zakaj je na koncu, da je vaš avtom stopil noter, to naredil, je to kakšna logika? Lete, jaz sem bil... Mislim, da že v četrtek pozno po noči je obveščen, vsekakor v petek zjutraj, da je Auken sprejel odločitev, da vstopi v regulacijo dokapitalizacijo. Se smo sedeli nekaj dni nazaj na sicer razgovor za druge namene, ki smo se pogovarjali o tem. Ne? In razumel sem, da so razumeli, da devastantno potrebujemo tuje naložbenike, ker jih je malo v Sloveniji. Zlasti, meneč, da če bomo že dokapitalizirali novo Ljubljansko banko, nam moramo še nove kreditne banke. Ne? Zdaj, uprava in nadzorni svet sta vodila postopki, se bi že vtekl. Ne? In ta tender je bil in lopilo sem jaz v torek še ne usitil govoril o tem, kako je fenomenalno, da bomo končno na banko izvzeli iz državnega premoženja in jo dali na tender. Auken je potem zračunil, da je cena delnice nista. Čakajte malo, seveda je nizka, ne? Mislim, z tem je bil čar tega, da je bil sploh dosti zainteresiran. Ne? Tisto, kar seveda mene zanima in je zato seveda agencija odgovorna, ko bo prišlo do prodaje, bo cena delnice višja. Ta hip, kako je za vjugarjem cene delnice in kaj vem na borzi? Kako? Malo je šla gor. In to je vse.
Če bo Slovenija zašla v finančne težave za padca pokojninske, kaj se bo zgodilo v BNZKB? Malo, bo šla dol. Malo? Bo šla zelo. Poleg tega morate vedeti, da bo treba, dokapitalizirati NLB. Še enkrat. V primeru, da se bodo finančni trgi ostro odzvali, bo denar postal tako drag, da preprosto mi ne bomo več mogli. Vse mi imamo, lejte, med nami, mi imamo skritega nekaj denarja ne? v zakladnici. Mi imamo skrit denar v depozitu, približno 3 milijarde. Ne? Samo to je res za tisto najhujše, kar se lahko zgodi. Zdaj, kaj se bo zgodilo? V prvem momentu bomo seveda ta denar prečrpali iz depozitov v aktivo. Ne? To je res za tisto najhujše, kar se lahko zgodi. Zdaj, kaj se bo zgodilo? V prvem momentu bomo seveda ta denar prečrpali iz depozitov v aktivo. Ne? Ampak to traja nekaj časa, mislim, pa ti zgubljamo vrednost. Ne? Ker banke ne boje dale denarja. Veste, kaj se to reje Grči? Grči nobena banka ne noče denarja. Pravi, ne vam daje vlade. Če vam zaupajo, ne vam daje vlade. Grški bankam noče dati noben denarja. Jaz sem govoril Sokratešem. Veste, kaj se zgodilo na Portugalskem? Niso imeli denarja za dati zaposleni. Rekel, jaz pokličem banke, noče nobena dati. Zato smo tako hitro zdaj zmleli Portugalsko, da so lahko izplačali v javni sektor. Samo potem se je Auken gostilniško odločila. Auken se je odločala na osnovi nekega premisleka, ki je upam točen. In to je, da bo zrasla cena delnic, in da se bo šlo v privatizacijo in da se bo po višji ceni oplemenitve državno premoženje. Če se ne bodo oni odgovorni in takrat ne pravi, da to gre, ker so se napačno odločili. Oni so se to rešenke sestali, pogledali razmere na trgu, pogledali domače razmere in ocenili, da je boljše, če grejo podjetja, ki imajo monopol ali pa imajo nek posebno položaj v slovenskem gospodarstvu in so v državni lasti, da grejo in da odkupijo delo. Poslušajte. Kakšna politika pa je to, da vi ne finančni sektor silite v različno finančne? Kje ste še povedali? Pa kaj se je odločila? Jaz sem povedal, da sem zadovoljen. Ampak se je tako odločila. Jaz sem našel drugo možnost, da razrešimo agencijo. Ampak kaj bi vi potem napisali? In to popolno upravičeno. Da takoj, ko agencija ne dela tako, kot politika želi, se razreši. Torej nima dovene vloge. Ne? In za me je bil strošek, tega, da nismo šli v dokapitalizacijo NLB, nekaj bomo imeli, kot smo želeli, manjši od tega, ki bi nastal s pacem agencij. Evo, decimo. Bomo videli, kaj bo prinesel te pojednosti. Bilo se vprašal. Se pravi, do 14.6. še vam razumljate tudi glede opozicije nek? Ja, ker do takrat ne bomo, zato ker je, do takrat bomo poskrbeli, da zakon ne bo šel v NLB. Moče bo šel v parlament, ampak ne bo na dnevnem redu. Ampak nisem rekel, da imam strinje. Dobro. Razumeva, ne pa strinja. Prav gotovo, strinjenja ni, ne? Postane štiri, tri možnosti, za katero, če prav razumem, lejte, uradno bo opozicija reka, vse ni problema, tudi če ni vlade, predsednik ima pooblastilo odbora za evropske. Vejo, da če jaz, če nimam, jaz polne pristojnosti, jaz vejce ne morem spremeniti na sklep, brez tega, da gremo. Okay, tri možnosti, ki se njima šteli, sprej mašinska vlada, zaupnica na interventni zakon ali skupac z... Razen, če se, ene ne bo odločil, da bo tvegal in šel in poskušal s tem, ko bo šel za predsednika vlade, narediti tudi nek nov blok, sam jaz ga ne poznam. Ker vsemi tistimi, za kateri sem sodil, da bi to morda lahko naredil, pa ni veliko, absolutno odvračajo to. Kaj bo še šta tam? Ne, kljukac. Kaj bo, nekaj čisto, da je kljubo snaj verjetno šel? Kaj bo do 30. Do 30. Že do konca augusta, ko se bo rekel nekaj? 30. august, ne, 30. august, po mojem niti ne bo prišel poštev že padel pokojninska, jaz se ne bom več pogajal z Merklovo, ker ne bom pooblastil, a ona bo rekla, da je zasedena, prišla v Slovenijo, ko je čakali. Zdaj, kaj se tiče predčasno volitev? Mislim, jaz sem za predčasno volitev. Mislim, da je od drugih ne govorim. Jaz mislim, da ni problem v nekaterih voditeljih, da smo za predčasno. Problem v poslanci. Vi ne boste poslanca prepričali, prepričali si po eno leto vzel plače.
Ma ni šanse, jaz sem bil poslanec. Slušajte, jaz se spomnim recimo glasovanja leta 2000, ki je bilo samo 6 mesecev razlike. Ne, 6 mesecev. 8. A? 8 mesecev. Med Bajuko 8 mesecev. Ok, 8 mesecev. Poslušajte. Ne manj. 8 mesecev. Ma čakaj, mi smo z Bajuka izglasovali, da je manj. Bajuk je padel, Drnovšek je padel, ima aprila. 3 mesece. Mi ste glasovali za 6-8 mesecev, je bilo pa resno. 8 mesecev je bilo plač. Ne, plač je, plač je, ampak Bajuk je bilo da si 6 mesecev. Pjer, pre. Lej, jaz se spomnim, da so se vsi odahali. To je Bajuk, ne bo mandat. Vse nismo zadovoljni, predvsem vlada, ampak je bilo ga. Vseeno smo mi še vedno poslanci. Kaj je, ne, vemo, kaj se bo zgodilo. Tako da jaz mislim, da tukaj predčasno voditelj, kljub eni zares odkriti želji nekaterih voditeljev strank, pa šlo do njih, jih ne bo. Ker bojo na koncu poslanci klonili. Jaz se spomnim leta 2000, še takrat tudi, ne, Janša odlumi ga novi. Pa potem v zadnji hip, slušaj, to so skušnjave, to so skušnjave. Ker mogoče kakšen ne želi samo na levici razdeliti ostanka privatizacije, ampak tudi na desnici, ne? Poleg tega pa Janši, recimo, če ste omenili njegove ime, pa samo kot metaforo za opozicijo. Zakaj pa bi prehitro končal nekaj, kar v bistvu pomeni, da čas dela za njega? Vse on se čaka. Čaka, odpre vrečo in glasovi padajo noter. On ima relativno slab rating, da dela ratinga vlade. Mislim, poslušajte, on bo nominalno razmanjal s tem. Zdaj smo pa pri ključni stvari, o kateri pa vidim tudi vi, ne, malo razmišljate, mislim, mi me čudi. Ključno vprašanje volilnih sistemov z preferenčnih, za, ne, proporcionalnih glasovnih vprašanjih, zavezništvo. Drži? Ja, ne bo 50 plus. To je pa zdaj ključno vprašanje. Zdaj, vsi so hitro mislili, da je Janez šel s 50 plus zaradi PR-ostva. Ne. On je hotel povedati, da mora, je glasov ljudje, če hoče njega imeti za predsednika vlade. Pravzaprav vsi glasovati, če ga nima radi, ne. In da morajo zanj glasovati voljivci SNS-a in voljivci SNS-a in voljivci Desusa in Nove Slovenije in da mora zmagati s 50 plus. Sam da on ni smel tega reči glas, ker bi kaj bi povedal. Je že lahko zmagal, sam nimam zaveznikov. Razumete? Lejte, tudi jaz, tako je postajem predsednik vlade. Moj problem je, da nimam zaveznikov, ne? Desus je šel, po mojem ljubi, katastrofalno napad. Zares gre. Mislim, da bo težko, težko bo zares, mislim, zares, koliko ga je še sprav skupaj. Da bo zares, mislim, težko bojo ministri ostali vladi, če bi gledal šel. Po pokojninski gre v stopijo vsi. On bo. On se bo. Po drugi še tu stvar reče rekli. Drugi je kajne. Ja, Irma ostane. Irma je pridna mravljica. Mi vas pa se bo sodelovala še kot predsednik in podpredsednica državnega zbora. Se dobro poznala. Ampak vam se bo čisto, če smem, že po 5. juniju se vam bo zgodila de facto rekonstrukcija, ne? Tudi minister Svetlik bo šel, če je referendum pa verjetno, ne? Torej, izgubili boste par ministrov že ja, dokoj. Ja, torej, vremo v teg mejit, vremo Ivan bo šel, ker, mislim, bomo videli, ne? Ampak recimo Gregor in Ivan boste šla, ne? To še ni nič problem. Problem je zato, ker zdaj nimamo ministra brez listnice, ampak pa ni šteje. Pa ni šteje. To bo kaj VD-evstvo pol, ali imate kakšna druga imena že? Da, potem se treba odločiti, kaj bo. Kaj je najbolj pametno za Slovenijo. Jaz moram, gledaj, ko grem z moje pisarne, moram za sabo pustiti, koliko je mogoče dobro pospravljeno probleme. Koliko je mogoče v takih okoliščinah. In zato danes ne znam, kaj se bo zgodilo. Zavrtela se bo neka ruleta, v kateri jaz sicer imam kocko v roki, ne vem pa na kateri številki se bo ustavila. Ampak težava vaša je, ker boste kocki metali prvi, ne? Mislim, da sem samo jaz in Janša dva, ki lahko stavita pri ruleti na rdeče črno, razumete? Vsi ostali morajo staviti v številke. Kaj ste se spolj z Janša pa tudi lahko pogovarjali? To, te bi mogo. Ampak... Ne, zelo dobro je dobro. In veste, da ko Mila potem nočeva narediti spina po razgovori, da se vedno nekaj dogaja.
Ampak gledajte, on nič ne govori zdaj pred referendumom. Kako to ocenujete? Prav nič ne govori, samo vi ne slišite, kar niste na nekaj. Ampak šli bilo z dobro? Ne, samo povem. Njega je več v javnosti, da nič ni. In ga je tako do konca. Jaz mislim, da ne, kar mu ni direktno. Kakve so možnosti? Ne? Pa je to tudi neka tiha podpora reformi, to razumeti tako? Morate razumeti. Zdaj, mi smo dogovorjeni z Jean-Claude Juncker, da prije ta teden zaradi problemov z Grčijo, zaradi problemov z IMF-om, preprosto, rekel, jaz ne morem priti in reči samo potrebno pokojninsko, na drugo vprašanje ne bomo odgovarjali. Vsi bojo počakali, da se jaz izreči, ker sem jaz ključen kot šef eurozone. Zdaj smo se dogovorili dokončno z Vanom Bojem, predsednikom Evropske sveta za prije, v petku. Ker njemu ni potrebno odgovarjati na nekatero vprašanje, na katere vsi čakali. Vse bi imeli veliko novinarje v Sloveniji, sam ne zaradi pokojninske, pa zaradi IMF-a, pravi Grče, ker bi prišel Ljuka. Tako da bo prišel Vanom Buj. Zakaj vam to pravim? Zato, ker Janša mora pa tudi paziti. Ne? Lejte, v kakšno situacijo je postavljen šef portugalske opozicije. Poslušajte, to nisi v red položaj. Jaz sem to, mislim, če me citirate, vidite li napisal tega. Ampak gledajte, mi smo imeli zaprt sestanje, ko je bili vlad in žal, kot kolegi. In smo govorili, kaj zdaj za portugalsko. Tako če ni bilo jasno, da bo šla v Belgrad. Tam je Sokrates razložil, mi smo se zmenili za opozicijo za paket reform. Ne? Pridemo na glasovanje, opozicija glasuje proti. Ker so v tiste zadnje leto zračunali, pa mogoče pa zdaj rečeš, da on pade, paket bo itak prišel, ne? Pomoč in mi bomo vladali. Ne? Problem je bil samo v tem, da mi še formalno odločitve nismo sprejeli, kar je vedno Sokratešnji, to je še na poziciji. In se je zakotalko. Ni bilo več vrnitve nazaj, vlada je padla in da bi dali pomoč, smo voditelji zahtevali, da ne samo pogajalci, se pravi vlada v odstopu, ampak tudi vodja opozicije, napiše pismo, v katerem pravi, da bo, če bo izvoljen za predsednika vlade, do zadnje črke izpolnil program, ki ga je sprejela komisija. Čakaj, to je še suverena država. Poslušajte, to je sramota. Veste, kaj je bila pretnja? Jaz se spomnim, kaj se bi tam rekel, kdo je to rekel. Za to mizo je nekdo rekel, sedi 23 predsednikov strank ljudske, Evropske ljudske stranke in samo pet tistih, ki so iz socialističnih in socialdemokratskih vlad. Če šef opozicije ne bo podpisal pisma, bomo vsi, tudi predsedniki ljudskih strank, šli na Portugalsko in podprli Sokrateša za predsednika vlade. Sem to, če smem. In to je odgovor na vaše vprašanje, zakaj nekateri voditelji opozicije pri nas možno učijo. Kaj pa, če bi, dobro. Kaj pa, če bo Ivan Šaraj zapravil držav v smeri Mađarske, recimo? Ta opcija ste računali, ker ob priliki sprejemanja recimo Hrvaške pa Valbanje, če to kaže. Se je nekaj zgodilo na Mađarskem, kar mislim, da se pri nas kljub se bo nekaj. Na Mađarskem je Orban zmagal za res prepričljivo večino, potem še lokalne dobil. Pri čemer, ok, spod svoje mnenje seveda o Janši, ampak Orban gre čez Janeza v tem smislu. Jaz mislim, jaz vam bom povedal, takoj ko bo Mađarska nehala predsedovati Evropske unije, bomo politično izgledali. Absolutno. Že zdaj, a ste ki vidi Orbana kot šefa predsedovoča države, da govorim imeno Evropske unije? Nikje. Takoj ko bo konc predsedovanja, bo Mađarska izolirana. Zato tudi zdaj tile pohodi njihovih prvih ljudi, recimo prenesel predsednik parlamenta, da bi poskušali omiliti, bom rekel, to, kaj se dogaja. Njih je vrgo stera zakon o ljudi. Vrgo jih je stera zakon o državljanski pravici. Vrgo jih je stera novela ustave. Povsod je Orban pokazal, da mislim, ne bo
apsolutno ne bodo puščal nobene, nobene kritike v državi in da želi imeti tretji mir in disciplino. V vlado. In bi bile izven nadzora javnosti parlamenta. To je stvar, ki se ne sme zgoditi. Niti po volitvah. Zlasti, ker bo SD, to vam jaz zdaj povem, ostal močna stranka. Ne bo tako šitka, kot se in bo vsi napeljevali, dejmo iti v veliko koalicijo. Ni šans. Velika koalicija strukturno pomeni, da vi zaprete kupčkanje o reševanju problemov za zaprta vrata. Takoj, ko se to zgodi, prvič, postane druga pomoči velika stranka žrtev tega in drugič, se problemi rešujejo na netransparenten, dosti krat neučinkovit način. In prej se iz par poči. Zato je dobro, da zmagovalec okrog sebe zbere, kolikor lahko. Jaz mislim, da je možnost za manjšinsko vlado po novih volitvah enako verjetna, kot je v bistvu že zdaj dejstvo, da je ono. Predsednik, če lahko... Ker jaz sem slišal, če smem samo to reči, ko sem rekel kakšnemu voditelju, jaz sem mogoče pa ne, naslednji vlade, ovo je rekel, predsednik, dela to čuno brez krčmarja, ni tako enostavno, da bomo minuli na taki in taki koalici. Prvič, nekako zdaj nakazujete, da se bo torej v nedeljo ob 7 sprožil nek proces, ki ne bo programiran, ki bo zelo nepredvidljiv. Ne? To se mi zdi, da brez zelo jasnih načrtov seveda niste. Nisem. Kar se meni tiče, ne. Samo ne bo več toliko stvari v mojih rokah, koliko je zdaj, in tisti del bo nekontroliran. Manjšinska vlada, ne? Je v bistvu že zdaj manjšinska vlada, zakaj potem ne bi ostala v bistvu manjšinska vlada? Zato, kar zdaj verjetno tudi zares? Ker prečasnih volitev ne bo, torej je tu blokada, ne? Ne, lahko, po zaupnici, ko pade interventni zakon, mene ni več. Te se pa ne verjamem, da je pade interventni zakon, ker si poslednici posledično vendar le začnejo rezati. Zakaj bi vas stane? Ne bojo glasovali za interventni zakon, gre se kaj bo interventni zakon? Kaj povedi? Tri. To je malo, se poprosim. Manjšanje plač v javnem sektorju, tako što ni. Ne se kjecati. Kaj pa ta kljukec? To je neke vrste, dajte malo bolj to, kaj bi bila to neka prehodna tehnična vlada, ki jo pač vodo neki človek? Ja, kljukec, dobro, to je žaljivka, ampak kljukec pomeni nekoga, ki v bistvu vstopi na tako odgovorno mesto s tako močjo, brez neke sam, brez svoje vizije, kaj hoče doseči, ampak bo naredil tisto, kar mu je naročeno, ker do tega položaja tudi ni prišel po lastni volji, ampak po volji botrov. To je nek slavna ti mož. Brez svoje vizije, kaj hoče doseči, ampak bo naredil tisto, kar mu je naročeno, ker do tega položaja tudi ni prišel po lastni volji, ampak po volji botrov. To je nek slavna ti mož. Da bi bila neka resna. Ja, to samo primero recimo, da bi prišel nekdo, ki bi rekel, ok, je tveganje, ampak je razumno tveganje. Grem, prevzamem vlado, jo sestavim na najboljši način in v bistvu z dobrim delom, ker so nastavki že, ne, so vedno okreva, neki veliki problemi so rešili, bom poslušal enem letu okrog sebe zbrati politični tabor, recimo leve sredine in zmagati. To je sicer razumno, ampak še vedno zelo veliko tveganje. No, kaj pa bolj odpavljamo? Kaj pa je za on tveganje? Kje sem jaz? Jaz bom toliko politiko, kot bom ocenil, da tukaj naredim, da lahko iz politike. Na mestu? Ne ste nič povedali. To bi tjer ne more več pera storiti, kot mislim, da je sve. Da je sve. Da je sve. Če pada reforma. Lepo, jaz sem predsednik te stranke 14 leta. Sem je ostal zvest, kako je stranka ostala zvesta meni. Dokler ne bo neke skupne odločitve v stranki, kaj naredimo, po mesto stranko vodo, tudi če bo imemo mljive ponudbe za kakšno drugo bolje. Ne bom pustil stranke na cilju, nisem pustil leta 2007 in ne bom pustil zdaj. Ko bomo stvari pošlihtal, če bomo pa mirno šel. Zakaj na mesto interventnega zakona ne greste v davčno reformo, spremljate nepremičninske reforme? Nepremičninska je pripravljena, tukaj sem pač sprejel nek kompromis, ker bi se dalo tako manipulirati z vsebino nepremičninske. Ne?
smo se odločili, da potem raje pustimo, koliko je že, slabe manipulacije pri zdravstvu. Smo pri zdravstvu došli veli korak naprej, smo dokončno sprejeli sklep, ukinemo dopolnilno zdravstveno, našli smo neko finančno rešitev, zdaj ne moremo govoriti o podrobnosti, mesto tega bo neka dajatev, pustimo zdaj podrobnosti, tako da je zame tudi bolj pomembno, da gremo zdravstveno naprej, ker paste zdravstvena pa ni neka v bistvu, ni samo varčevalni ukrep, zdravstveno je resetiranje zdravstva tako, da bo uspešno, ne. Ker zdaj je drago in neuspešno. Ne. Jaz bi pa želil, da ostane sicer še malo draže, ampak pa uspešno. Ne. Če pa davki? Davki? Jaz mislim, da če bi šlo vse v redu, nam DDV-a ne bi treba povedati za 1%. Če pa dohodnina? Veste, kako je? Jaz mislim, da, veste, mnenje, da je v Sloveniji veliko bogatih ljudi, od katerih lahko pobere, je zmog. So bogati, se da nekaj ljudi, ampak premalo gre na to, kar prinese sabo vsaj reforma in vasecepnost. Dejstvo je, da je Bajukova reforma, ki sem tudi spodprvo, bila sprejeta leta, mislim, da 2007. V času, ko se sploh res ni izdelj, da bo kakšna recesija na vidiku. V času konjunkture bi Bajukova reforma fenomenalno funkcionirala, ampak zdaj nas pa lomi ko norce. Enako kot plačni sistem v javnem sektorju. Mislim, vse je imel gotovo Virant dobre namene, sam to je bila reforma za konjunkturo. Zdaj nas pa lomi ko norce. Zato se tudi Virant, mislim, da ne pojavila zelo veliko, ker ve, da je velik dužnik te države. Torej ni izključeno, da je treba dohodnina v bistvu, ne? Poslušajte, ko se bo enkrat začel se suva, če se bo, recimo, da prije do konične krize, jaz grem, finančni trgi se bo odzvali. Oni bo hoteli vedeti, kdo bo vodil državo, s kakšno filozofijo jo bo vodil. V tem umestnem času se bojo kocke lomile tako hitro, da se vi misliti ne more. A razumete? To ni proces, ker se usedete pa ne vem, gledate nekaj mesecev. To se dogaja v Evropu enega tedna. Ena napačna informacija v The Economistu vam lahko sesuje vse. Je konc. Potem napiše to še Financial Times, potem pride, razumete, Bloomberg v Slovenijo in je konc. Ne morete več kontrolirati. In gre. Samo gre virus. Kako ti šest? Čakaj. Ni tako najpomembno. Jaz mislim, da nimamo kaj, kot da smo na eno psovi. Zato, ker jaz mislim, da je konc v naslednjih dveh letih z odločitvijo za drugi blok jedrst. Mislim, da ni šanse, da na referendumu dobimo drugi blok jedrst. In ko vi nimate te odločitve, mi nismo pokriti za dotoko ministrične energije v leta 2020. Kaj lahko oboje? Kaj oboje? Ja. Eno in drugo. Kaj? Ja, obe elektrarni. Kje? Jedrska. Ma kdo bomo oglasoval? Švica se odrekla vsem? Na referendum. Ni šanse. Meni je, lejte, jaz sem bil na delovnem obisku pri Fischer, kjer sem se dokončno zmenila za ureditev tabel in vsega. In je stvar adapta. Table bojo, sam da povem. Tudi na lepo reči smo jo uspeli rešiti. Dobro, vem, kritike bo rekli, ni vse, ampak je velik. Ne? Zdaj, v 14 dneh bo vlada avstrijska sprejela zakon, da poslala v parlament in dogovorjena še pred poletnimi počitnicami, večina sprejme ustavni zakon. In bo zdi 164 table. Ok. Zdaj, kar se tiče Teša, mi rabimo po moje ta vir energije, ker drugih ne bo. Jedrska elektrarna je po moje za nekaj časa odpisna. Potem mi smo se dogovoreni z Rusi, da se zdaj hitro pohiti za južnim tokom. Ne? Dogovorili smo tudi, da če bi prišlo do varnostnih situacij, recimo v naslednjem letu zaradi dogodkov na Bližnjem vzhodu, da bomo dobivali nafto iz Rusije v vsakem primeru, ne? Spravi tudi z avioni. Spravi, v tem smislu smo mi varni. Tako da, Teš mora iti naprej, mislim. Jaz vidim, ne vidim šanse, da bi šli brez Teša. Pa lahko se vrnem na prejšnjo vprašanje, bo ti videli intervju.
pomislili, da je prav mislim. Zdaj končan, če se odezbi šel. Ja, ker pate vlade spočne še vprašanje. Da pustite stvari tako urejene, kot vam so dajene možnosti, so najboljše urejene. Torej, kaj to pomeni? Ja, recimo, kot rečeno, da koliko je v boji možnosti, so stvari urejene. Torej, če že nismo mogli spraviti pokojninske reforme, da vidimo. A je mogoče relativno hitro dogovor, če ni, da potem gremo za interventni zakon. Če ni interventni zakon, da se potem v politiki postavi nov lider stranke. Ne? Verjetno ne bo šla stranka z mano na naslednje volitve. Če bo rekla ja, se ne bom tem ukvir. Če bi rekla stranka ja, preprosto tako hitro ne moramo novega liderja vzpostaviti. Sem spravljen tudi to narediti. Ok, kamer je šel bit, ne greš ište. Razumete? Ker vem, da bomo dobili, veliko bomo dobili na naslednje volitve. Me ni strah in sram tega, se bom boril. Če pa stranka reka, ki se vši zdaj, da si stavo smo nekaj zgubili, pa tako pa pemo z novim, ga bom mesto poprl. In potem mislil, da sem toliko toliko pošli to stvari in da lahko grem potem. Še in so kakaj imena za vaše Ne, mislim, no, pa ste na mestnih predsednika je pa trik, samo tukaj ne gre za to, da bi imena domnečil, gre za novo voditelje po 14 letih. In niso tako stvari, a veste, stranka je posebna, posebna pizdarija. To se ne da primerjati z ničemer drugim. Tukaj so ljudje z vami, ali pa niso z vami. Tukaj ni dobenih vzvodov. Razumete? Samo, če jaz še tudi nisem, no, čisto ni z tega. Omenili ste petko obisk Van Rumpoja, bo prišel samo podpreti reformo ali tudi kakve posebne teme? So na... Ja, sigurno se bo želil pogovarjati o Hrvaški. O Srbiji, sigurno v Bosni Hercegovini. Tam je samo vprašanje časa, da je šlo vse v vremenju. Tako jaz še eno vprašanje. Ja. Se pravi, en teden je še do treh referendumov. Volivci še vedno niso dobili neka enega materijala, da bi jih pripričal. Te letaki brez kontracepcije še vedno niso šli ven. Ozunje sam ta spolni spod, Zurško, Čepin, pa eden končno, kak normalno na YouTube-u. A se vam zdi, kako gledate na to kampanjo, a se vam zdi, da ste se dosti močno angažirali, a se že od začetka niti niste nameravali tako močno, kot ste rekli, že ko so sindikati vložili pobudo za referendum in je zmakotočno, da sem premošla skoč. Časom, recimo, razlika med ja, ne, ni bila toliko velika. Kako? Razlika za proti pred nekaj teh dni ni bila toliko velika. Predušno, če pinga. Ste se vi odločili za futuro? Kaj da? Za futuro ste se odločili? Ne, jaz sem bil proti temu, da vzamemo agencijo. Potem smo se pogovarjali na kolegijo, tako da ne govorim nekaj zdaj, kar bi vam želel podati kot neko izmišljenje. Jaz sem bil proti. Najprej, razen Kirce in Petra, nihče ne skrbi za moj PR. Bomo tudi povedal o tem, zakaj. In kaj je nevarno stati tega dela. Mi nimamo dobene agencije, ki bi skrbela za dober izgled vlade ali pa predsednika vlade. Mi nimamo. Bomo povedal o tem, zakaj. Lani, ko smo šli na še bistveno bolj pomembno referendum od tega, to je na arbitražni, nismo imeli agencije. A je delo agencije, ki je lani? Mislim, da ne. Smo delili še sami. Za dobenost pa nismo imeli agencije. In tokrat me je pač nekdo prepričal, da mora biti agencija, ker če ne bo nekdo naredil eno veliko štalo in naredil vse proti uspehu te reforme. In sem rekel, poslušajte, sem rekel, gledajte, pri tako velikih stvarih preprosto zmaga na koncu intuicija ljudi. Jaz na to verjamem. Vi date argumente, ljudje se pol že na koncu odločijo. Če bojo glasovali proti, ok, bojo glasovali proti, mi pa dajmo povedati, zakaj je koristno in poskušati uspeti. In verjamem, da je zelo malo možno za uspemo. In potem smo imeli agencijo. Jaz sem jo samo enkrat na sestanku. Tisto, kar me je, bom rekel, do konca pričal, nikoli več nisem šel na sestanku na naslednji. Dispozicija PR-ovcev, ne, da je itak vse tako v kurcu, da lahko naredimo kar koli bo samo še boljše. Ko sem jaz to videl, je bilo se za stolni diskutirati. Pazite, če vam napiše, ali je tak, pustite čustva doma. Kdo gre na referendum? Ja, tist, ki ima čustva, ki ima strast, ne? On, ki jih nima, ostane doma.
In zdaj vitirate od voljivca, da pusti čustva doma. On prebere, potem ostanem doma, ne? Tiste, ok, pustimo stvari stare. Jaz sem pa, a ko so mi rekli za uško, že zdaj počutim, kaj? Zakaj zdaj to treba? Je treba zbuditi ljudi. Ljudje so zbujeni, ne mislite, da ljudje ne mislijo, a pa da ne vejo za referendum. Lahko da jih dolgi si, ampak vejo, da bo. Ampak jih dolgi si. Zdaj pa prišla reka uško, če bi jim se rekel. Ne. Bili so oni, gledali, vse imamo, potem imamo pa koga že? Emeša. Dobro si, ok, če že more biti, ne. In ko sem imel toliko pripom, je na koncu nekdo rekel, lej, recimo. Ti imaš itak za en kurc rating in za en kurc PR, ne? In zdaj boš ti tle strokovnjak in govoril, kaj je treba narediti, če smo jih že plačali, pa pusti da naredijo. Ok, se ustal in se šel podnevno na sestanke. In se je zgodilo, kar se je zgodilo. Ne bom povedal, zakaj ne imeti PR v času? Zakaj se se odločil, da nimam PR? Lejte, jaz sem bil tudi najbolj priljubovitnik nekaj let, ne? Vem, da se da z kakšnimi prijemi, kakšne stvari zbrusiti in zložiti. Čevelj se da zloščiti, če je čist. Zapomnite se to. Če je čevelj pod blata, potem zadostuje in je potrebna samo voda, ker blato se vedno znova ne naša. Ker ni mogoče, da boste z kremo in z loščilom ščisti škore. Torej, čevelj v konjunkturi vedno lahko zloščite, da se sine. V tem, ko odpove absolutno PR, Še tako dober v času politika. Odpovej. Ga ni mogoče. In zato se sem odločil, da stran vse bomo poslušali prikazati tako kot je in kar bo bo. Cene delnice padejo nizko vlade in stranke. Nič hudega, moja osebna, nič hudega. Ampak bo padle tako nizko, koliko bo ljudje mislili, da so vredne. In to vam zavaruje hrbet, da vas nič ne more za vogala pričakati, ker če bi jaz ustvaril PR in boljšo podobo o sebi, recimo, ne bi igral srečnega družinskega otroka. Ne. In potem je zelo te skrično dal romačko. Vrde, čak in malo, ta tip se je predstavlja kot družinski oče, v bistvu pa tukaj je z eno punco šminka. Ne, ne, nimate kaj šminka. V času krize nimate kaj šminka. Morate povedati, ja, če prije kakšna dobra punca, Pa vsi smo krvali pod kožo, ne? Sklinjeni. Razumete? Drugače ste Dominik Strauss Kahn, ne? Drugače ste razumeli, ste imeli recimo podporo javnih mesih, koji je veliko večjih argumentov zrati. Kje so te ljudje? Seveda, ja, kje so? Poslušaj, kje so? Tam, kjer je še kakšen voditelj Evropske unije, ki mi je hotel spotov pomagati. Jel, poslušaj, zdaj pa ne bom na spotov, če ga Urška Čepin, ne? Se te stvari pride tudi do njih, ne? Gotovo, nasvidenje. Jaz bom tudi javno rekel, ne, po pravem času, zmagovalcev, zmagovalec na mnogo očem. Poraz je pa sirot. Ko bomo zgubili, volili referendum, bom jaz odgovor. Če bi se pa po nekem božem čudežu, vse če se je tači, če bi se zgodil čudež, Se bo javni futuro se rekli, evo, ko se brez ločen čepin se bo kaj. In jaz bom tiho rekel, ma dobro, ne, tudi mati Tereza ne prije sam del. Možete bi imel tiskovno. Ne, zdaj bi bilo treba rekel vprašati, ali mislim, da se naredili dobro, ali se nam ustvar? Nišlo lepo. Kaj se rekli? Da so naredili tisto, kar so potegnili, da je to uspelo. Pravi, račun pa dobite po pošti. Ja, to je dobro račun, ja, bom podpisal račun. Ampak, kako sem če nekaj povedal? Zdaj, posledno imamo njen dogodek, ki je v Ljubljani, po strankah, ki je v odboru, ki je drugače, to ne bo tako v ukrekljajeno, video sport tudi na redi. Ja, ne On bo je pošli. A ja, prosim. Video sport na redi, na YouTube bo tisti, ki ga nisi še tudi dobitice, da je za reformo, brez posledka ali pa nimamo izbere in boste videli, kaj pač naredi PR, ki si ga bodo pa ne želi, da bo želi, kecam te malo. Vglavnem, en teden je še, da se še kaj spremeni, pa se pa ne, ampak... Presedni pregali ste možnosti, kaj se bo pa zgodilo nam, zdaj to vedete. Možnosti tista. Zdaj zabavljamo. Oziroma, kaj je zdaj najverjetnejše? Ta manjšinska vlada, to se, mislim, če... Vse kaj? On ne bi povedal, kaj je sredna resnica.
sem rekel, že pred referendumom o malem delu, igravam s malim košarkom, in sem rekel, poslušaj, sem rekel, stari, koliko mi je dobro rezultat? Pravi, 20-80. Sem rekel, 20-80, tako slabo. Rekel, ja, poslušaj, smo prijatelje, starši, pa sem spičkali. Ok, igravam naprej in rezultat 20-80. Kaj se ga tudi jaz napovedal, pet minuče? Ne. Zdaj, da igramo košarko prejšnjo nedeljo, še dokaj lahko igramo. Tako mu žal se je sliši, koliko bo rezultat. Prava, če ga ne boste kaj polovili, ne še dolžke. Pravi, 32-68. Vse je kudaro, ni tako slabo, ne. Vse rekel, ampak se veš, ne, če zgubimo, jaz bom mogel odstopiti, ne. Kaj vam vez, zdaj, ne zaupiti tam. Vse rekel, rekel, boš pa navadna pička, ne. Vse rekel, pa kako ti za manj, če zgubim? Ja, rekel, si bojo rekel, si pička, se ustrašiš šov, ne. To bi dal misel, ta veste. 13-letni si mi rečno pička, pa ne podpira vladnjima politika. Ampak ja, če bo šov, boš pička. Pira, mi da. Moja mama še malo razmisli. Kaj pa mama je? Ha? Kaj pa je mama? Mama je rekla, bodi zdravo. Ne. A mama? Moja mama? A ja, pa ne. To je nama. Ja. Hvala. Zdaj se ne prepira svoj spod. Čudo, da nisem jaz skriv za uško. Ajde. Neuradno gordo, ne. Ne, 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 ne,